nego neuradno. Sa celih farbi, vidiš? Ja zadnjih 300 metrov so šprintala. Zadnje 2-3 km so skupaj skoslofala. Pa sta se zmenila potem, da boste sprintila? Ja, zadnje 200 metrov. Ja, da je pač sprint, je tudi, da sva bila bolj kone celo prvo skup. Pač je bilo brez veze nekaj zdaj rasturavati, pač pa šprintila zadnjih 300 metrov. Tretji na 27-kilometrski preizkušnji. Marko Tratnik! Tretje mesto, Marko Tratnik, bravo! V dani situaciji je tu, ležem, sem se poškodoval mesec nazaj in nisem mogel niti spustil na res, tako da sem pač nekoliko spočit, den se cilj. Pa me zatahava gor mišica, ker ne moram forcirati. No dobro, nisi nezadovoljen. Ne, to je to. Nekaj. Ja, vidimo, še so vidimo, da je dobro. Kaj smo je v cijelja proge, danes vročina dela svoje? Ja, jaz sem mislila, da bo še hojši. Zelo lepo skalana proga, tako da vlasti v senci je bilo res pa. Prvi 10 km je bilo grozno težko, ker nismo bila pripravljena za 10 km spon, pol pa je začelo leteti. In je letelo do cilja. Iskrene čestitke. Hvala lepa. Hvala. Bravo. Opa, ja, pa je mama. Tretjo vrstvo. Zelo vabim. Najprej je Renata, da ne gre pika, res? Res bom pa je Smina v teru vprašala. Smina? Res. No, prava vročina, kaj je vse težje? Ma, mogoče malo zadnje spustno, ostržiš, se si še vtisklansno, drugač pa ni bilo nekaj, malo vročina, no, drugač pa super vroge, te kaška, res super, no. Ali je to prvi, ki je zdaj v cilju? Seveda je številko 4097. Je to Andi Mamić. Čestitke, Andi! Njegov čas pa 5:02, pa še nekaj sekund. Čestitke, Andi! In dobrodošli nazaj. Kako je bilo? A vas pustim malo zadihati? A pa se vidim, da je zgovoren že zdaj. Kako je bilo? Fajn, fajn je bilo. Lepo, ko zmeri, težko je lepo. Zmeri je tako. Tukaj pa odbrdi. Tako da, ja, malo manj konkurence, tako da sem presenetljivo prvi, ne. Zmagi se ne lijejo zube, ne. Aplavz za drugo uvrščenega na današnji tekmi. To pa je številka. Da slišimo izjavo. Tale bo posneta, pa še na mikrofon bo. Prvo ko prvo nisem vajen intervjujel. Drugo kot drugo, prvi cilj je bil priti živ in zdrav domov k otrokom. Tretjič sem razmišljal zdaj z Porezna, da se končno zahvalim moji ženi, da lahko jaz delam akcijo, da varva dva otroka doma. Kako je ime? Urška. Bravo, 59, Marko Hercog! Bravo, Marko! Hvala. Putim.
Marko Herco, ki pred njim na drugem mestu, Matej Kolikon. Res težka, kako, zakaj? Zdaj pa se je začelo zares. Ja, vročina. Tudi oni si bodo privoščili oba, torej drugo in tretjo vrščeni, to sta Marko in Matej, kakšno osvežitev. Dokalarska serva je v redu, pa poj še dol, no, do Stržiša, pa me pa začel majš na krivat. Nisem biti daleč na razen, ti fantje, pa doma in postelec. Ampak ne bi rekel, da si to vse zmogl brez problemov. Zelo blizu so si bili v Kudajužni, na usponu se je potem malo premešal vrstni red. Že 45, zato 48, zdaj pa ploskate, da se sliši po grapi tja do Vipavske. Čas 2:24. Čestitke, Žan. Najhitrejši trije na 27-kilometrski preizkušnji. 19 tekmovalk in tekmovalcev je bilo v tej razvrstitvi. Naporno. Ampak lepo. Ja, če jaz prav zdaj vidim, da je zdaj si prišla s cilja, odlično, da lahko se podihaš. Hvala. Prvi tekmovalki v cilju. Drugi. Ojej, eno sem zamudila na podelitvi, se upravičujem prvi. Maša Jamnik in Urša Trobec že v cilju. Dejte prosim eno. Težka, ne? Težka. Vročina. Kaj te je najbolj martralo? Vročina. Vročina. Slišite ostali. Za malo, o prvo mesto. Koga pozdravljajo? Mihajela mi je včeraj napisala, zgodovina se ponavlja. Ja, imamo popolnjen odr, še malo, še par metrov. Zmagovalka iz pred 20-ih let. Je napovedala, da bi zmahala, ne? Ker na prvem sem zmahala. Za malo. Veš kaj, naslednje leto bo spet prilika, ne? Pa leta. Ja? Je tretje vrščena tekmovalka iz Mačarske in takoj za njo. Mesto je dobro, ampak cajt je pa katastrofa, ne? To naj tebe nič ne sekira, uvrstitev je super. Ja, uvrstitev je pa lepa, ja. Embrace. It was super hard. Very hot, but beautiful. It was a very good race. How you did to come here in Slovenia? You are from? From Hungary. Hungary. It's close and it's a beautiful country with high mountains. So. It's the first time you're here. Yes. And you'll come back. I hope so, yes. Next time to win? I have to learn to go down because it is very steep. Too steep for you. Odvisen kokea, ne? To, a se kaj ve, koliko je blizu zadi? Ne, ne. Bravo! A, jaz sem rekel, da se prnjevo srečamo. A, ne, Dilan, dajmo. Ljubljana, prej še srečno. Dobro. Hvala. Zdaj bo taj apel, vse se bravo. Bravo. Zadnja ukrepčevalenca. Ta zadnja. Zdaj je ura, da se ukrepčak, pa je pa konc. Krtenvat, vse fajn pogled. Si kaj spal? Ja, med potjo pa res, kaj pred Sorškim, med tekom. Ja, tako. Kar malo tako... Si izkoristil. Malo šašal. Si izkoristil. Kje si snemal vnatraj? Orali zemlji, ja, bil je divje nohte, ja.